za svetom, vrablec vedo, da še nisem bija živ. Zemlja bila je v nekši kredi, voda pa na mesto jih. Vejka voda, celo morje, tijan v Mađarsko ta prek. Negi tuki, japec orje, pa je lekič bija prek. Dinozavri so živeli, frosti prej so gnezdo meli. Mirščak grota je vulkan, pa jih gnez več nega tam. Dugo potli enkrat lesi, mladi opičak je plezak. Pa po dočki pri potresi, nake blačo, to je preza. Tak je prvi prlek grota, vino pitek se je zva. Malo se je v jorki kota, malo pa je rovno šo. Prajda je za kučo meja, pa je rad krvavo gleja. Kak pa vino tudi grije, zeblo jega nikdar nije. Pa je bogec zemlo strosa, prlek hitro trse z nosa. Kraj od morja gor korice, ki so zrasle ven z ravnice. Pač bili so takši cajti, včera ljuke gnez bregače. Kak se čete morje znajte, dere brekmo nekam skoče. Pa je reklo, zdaj pa dosta, nečen biti ocean. Balaton je pogron osta, miraš čovnicoj panon. Ali kak se vse ponovlo, vete videli, ka še bo. Voda rada prepoplovla, ve etno, kde trap dolo.